Ja, danes bi se, jaz sem Barbara Gros, sem iz Društva bolnikov Zebro in bi vam danes rada predstavila nekaj, kar me največ sprašujete, oziroma tista vprašanja, ki največkrat pridejo na moj telefon, bi rekla, oziroma me največkrat sprašujete, in sicer dve stvari, a ne. Kako naj dosežem svojo pravico pri invalidskih in zdravniških komisijah, in pa seveda, katere so soprisotne bolezni k tej naši bolezni, a ne. In sicer v Sloveniji mi opažamo eno veliko povezanost, enačenje, bom rekla, treh bolezni, in sicer to vedno povem, a ne, fibromialgije, mialgičnega encefalomielitisa oziroma sindroma kronične utrujenosti in pa seveda fibromialgije. Pri nas je kar vse diagnosticirano pod fibromialgija in jo jemljejo za kronično razširjeno bolečino, a ne. Zelo velikokrat jo pa povezujejo z izgorelostjo, in sicer razlagajo uradno, da naj bi živčevje pretirano reagiralo na nekaj, česar zdravniki ne morejo najti s sodobnimi napravami, a ne, zato sklepajo oziroma bolje rečeno kar trdijo, ne, da je bolečina pretirana, da je brez pravega fizičnega vzroka, zdravijo jo pa kar zdravim načinom življenja, in pa seveda s psihiatrično obravnavo, ne. Mi bomo danes res malo več govorili v bistvu o MECFS, se pravi o mialgičnem encefalomielitisu, sindromu kronične utrujenosti oziroma s tujko CFS, chronic fatigue syndrome, a ne. In sicer MECFS se pri nas ne jemlje prav preveč resno, zato ker bolezen res slabo poznajo in predvsem nimajo navodil za ravnanje s pacienti, in zato, tako kot sem rekla, jo velikokrat enačijo s fibromialgijo, ne. Zdaj pa pri nas smo opazili pa en fenomen, a ne. Čeprav v bistvu je dejstvo, da je navadno MECFS pri naših članih izbruhnil ob nekem triggerju, a ne. V društvu opažamo, da zdravje naših članov že prej ni bilo tako briljantno, bi rekla, oziroma odlično, a ne. Ampak da enostavno niso posvečali temu neko strašno pozornost. Mogoče tulele sem še pozabila, a ne, povedati, da se pravi mialgični encefalomielitis, vedno spremlja, a ne, bom rekla, PEM, rečemo PEM, post-exertional malaise, ne, se pravi utrujenost, poslabšanje, izčrpanost po enem naporu, a ne, se pravi, morali bi se napolniti z energijo, mi se pa ne, a ne. In če sem potem nadaljevala, a ne, da smo mi v društvu opazili, da ti naši člani, ki imajo ME, a ne, da enostavno niso imeli že prej ravno zdravo telo, bom rekla, oni so se delali, da so zdravi, celo nekateri so bili pretirano aktivni, ne samo aktivni, ampak zelo, zelo aktivni, a ne, bi rekla, skoraj malo hiperaktivni, a ne. Ampak vseeno so imeli nekako neke črevesne težave ali pa migrene ali pa kakšne bolečine po telesu ali pa alergije ali pa neke intolerance. Eni so imeli tako kot neko razbijanje srca ali pa vrtoglavice, eni so imeli astmo, modrice, a ne. Eni so bili večkrat bolni kot ostali, a ne. Hitro so zboleli in tudi zelo dolg časa nekako se niso mogli pozdraviti. Drugi ljudje so bili v 2 dneh v redu ali pa v 3 ali pa v enem tednu, oni pa ne, že včasih, a ne, že pred tem. Bili so tudi zelo utrujeni, že včasih, a ne, ampak niso temu posvečali pozornosti. Oni so mislili, da če pridejo iz službe, pa se morajo uleči, da to je čisto normalno, ne. Polno teh drobnih simptomov je bilo, ker se je njim zdelo čisto normalno, zato ker oni so bili tako od rojstva, a ne. Zdaj bi mogoče še enkrat se vseeno dotaknila tega PEM, ne, post-exertional malaise, se pravi izčrpanost oziroma poslabšanje po naporu, a ne. Če tako rečemo, normalno telo, zdravo telo se napolni z neko
veliko energijo, bom rekla, ko se giba. Ne. Gibanje je tako, kot če vi greste na bencinsko črpalko, pa priklopite pumpo, ne, da stankate noter bencin. Ne. Tako za nas je, za naše telo je to gibanje. Ne. Ampak tukaj pa nekaj ne dela, ne, v teh naših telesih. Enostavno, takrat, ko bi se moglo telo, ko bi se moralo polniti z energijo, se pri nas ne. Ne. Kje se to dogaja? Se dogaja v celici, v mitohondriju, a ne? In če ta tovarna energije v mitohondriju ne dela, enostavno se celica ne napolni z energijo. Ne? In telo, pa kot vi gibate, a ne se sprazni, ta obstoječe zaloge, bom rekla, a ne? Ampak nekako se ne napolni z novo energijo. In to se dogaja pri ljudeh z MECFS. A ne? In tako, če spremljamo neke raziskave, vidimo, da pri njih je prisotna hipoperfuzija in hipoksija, se pravi, tako zmanjšan pretok krvi v tkiva, kot tudi zmanjšan dotok kisika v tkiva. Se pravi, če pa rečemo še disavtonomije, tam je pa znano, da imajo ljudje tudi manjši volumen krvi v obtoku. Ne? To je vse dokazano. Ne? Zdaj pa. Jaz sem začela to zelo raziskovati, a ne, katera bolezen, naj samo MECFS, a ne, tista bolezen, ki povzroča to poslabšanje po naporu, da se telo ne napolni z energijo. Ne. In sem ugotovila, da to ni, a ne, da to ni edina bolezen, da je takih bolezni cel kup, a ne. In da v bistvu še celo tako je, da večina kroničnih bolezni, a ne, če leta niso zdravljene, a ne, povzroča kronično utrujenost, vključno s tem post-exertional malaise, se pravi, z izčrpanostjo oziroma poslabšanjem po naporu. A ne. Seveda pa, katere so zdaj tiste bolezni, a ne, ki pa povzročajo PEM, ne? A so, se pravi, da povzročajo res manko kisika v tkivih, a ne. Ja, kar nekaj jih je, ni jih malo, ne. In zdaj pri nekaterih od teh bolezni je PEM, se pravi poslabšanje po gibanju, stalno, pri nekaterih pa občasno, takrat, kadar je ta bolezen v zagonu, kadar ali pa je nezdravljena bolezen, a ne. Jaz moram reči, da mi smo zelo raziskovali in tisti bolniki, bom rekla, člani naši, ki so raziskovali naprej, se niso zadovoljili z diagnozo fibromialgija, ne, so imeli večino od teh bolezni, ki sem jih jaz tukajle naštela, ne. In večinsko so bile to najprej leta in leta in leta nezdravljene bolezni in so potem šele po letih tavanja in tavanja od ordinacije do ordinacije našli te bolezni, a ne. In vse te bolezni povzročajo v neki fazi hipoksijo, se pravi manko kisika v tkivih. Če ne stalno, pa takrat, a ne, kadar so v fazi zagona ali pa da niso zdravljene. Skoraj vse te bolezni, bi rekla, so na neki način podcenjene ali pa niso dovolj enostavne za diagnostiko ali pa nimajo dovolj navodil za zdravljenje. In sicer zdaj, katere so, a ne. Jaz sem seveda kot prvo napisala Ehlers-Danlosov sindrom, ki ga zelo velikokrat omenjam, a ne, to ste že od mene velikokrat slišali. Marsikdo ima, pri nas jih je kar nekaj, a ne, tudi zdaj že po novem diagnosticiranih, a ne, to je genska bolezen vezivnega tkiva. Ehlers-Danlos ali EDS, na kratko, a ne, vedno povzroča post-exertional malaise, se pravi to izčrpanost po gibanju, sploh če imate zagon, a ne. In če imate EDS, imate skoraj gotovo MECFS, a ne, zaradi hipoksije, ki jo ta bolezen raztegnjenih vezivnih tkiv povzroča, ne. Moram reči, da tale bolezen prinese s sabo tudi POTS. POTS ste že tudi slišali, to je ena oblika, to je posturalna ortostatska tahikardija, lahko bi bila tudi ortostatska intoleranca, a ne. Ali pa tudi, če nam niso pacienti prav diagnosticirani s POTS-om, a ne, imajo še vedno znake, da se jim velikokrat vrti v glavi, nekako jih zanaša, so utrujeni, imajo tahikardije, a ne, se pravi razbijanje srca,
in tako naprej. In večinsko imajo ti bolniki tudi MCAS, se reče po angliško, se pravi aktivacija mastocitov. To izgleda zelo podobno multiplikemični senzibilnosti, bi rekla, ne? Nekateri, ki imate neke nepojasnjene intolerance, spuščaje in tako naprej, a ne? In čudna reagiranja telesa na ne bi bile običajne stvari, a ne? Lahko da imate, da nimate navadne, bom rekla, alergije, ampak da imate v resnici MCAS, se pravi aktivacijo mastocitov, a ne. Potem so tudi pri članih smo našli bolezni iz iste skupine, se pravi Marfanov sindrom, Loeys-Ditzov sindrom, osteogenesis imperfecta. Jaz moram reči, da te bolezni so veliko več in boljš diagnosticirane, ker imajo boljša navodila, ima zdravstvo zanje, pa vendarle se tudi najde kdo z Marfanovim sindromom, ki ga niso diagnosticirali v mlajši dobi, a ne. Potem je polimiozitis, kar nekaj članov ima, in dermatomiozitis, to sta kar precej naporni, hudi bolezni vezivnega tkiva, ki sicer se obravnavajo pri revmatologih, a ne, ampak dobi se pa diagnozo šele takrat, ko je res v hudi fazi, in če res pridete takrat, ko ste v enem izbruhu te bolezni, pa še takrat ni vedno nujno. Tudi vaskulitis je bolezen s tega sklopa, a ne, bom rekla, to sicer napade žile, so žile vnete, tako po domače rečeno, a ne. In je tudi bolezen iz sklopa revmatskih bolezni, ki se zelo težko diagnosticira kar tako enostavno. Nekateri člani so morali tudi v tujino, da so te bolezni diagnosticirane tako, kot je treba. Potem je naslednja bolezen, ki je iz tega sklopa, je lupus. To najbrž bolj poznate, pa vendarle se zgodi zelo rado, da lupus ni diagnosticiran takrat, ko je treba, niti ni diagnosticiran vedno pravilno, bom rekla. Mnogi člani so čakali veliko let, da so dobili to diagnozo. Potem je ena od teh bolezni, ki so ravno tako iz sklopa revmatoloških bolezni, pa včasih dolgo niso diagnosticirane ali pa se celo pojavijo šele kasneje, a ne, skleroderma. To je bolezen, ki sem zadnje čase kar nekaj od nje objavljala, a ne, strokovnih člankov, kjer gre za zategnenost vezivnega tkiva. Če pri Ehlers-Danlosu dela slab kolagen, ki je premalo gost, je tule pri sklerodermi pregost, a ne, preveč je kolagena, ampak ni zdrav kolagen, ni pravilno narejen, bi rekla. Potem je tudi mešana bolezen vezivnega tkiva, a ne, ki je pač miks, bom rekla, več teh bolezni, in Sjegrenov sindrom, kjer so napadene žleze, a ne, ki jo ne jemljejo dovolj resno, pa vendar lahko poškoduje marsikatere organe. Potem imamo kar nekaj članov z antifosfolipidnim sindromom, tega se da kar zelo dobro zdraviti, a ne. Tukaj napada fosfolipide, a ne, v membrani celice in dobite posledično, bom rekla, gosto kri, kar lahko povzroča splave ali pa strdke, a ne. Celo veliko jih ima hormonske težave in s tem povezano tudi endometriozo, razrast tkiva, a ne, v raznih delih telesa, bom rekla. In seveda policistični jajčniki, a ne, ki so tudi, pravijo, povezani s hormonskimi zadevami. Potem imamo ankilozirajoči spondilitis, dela hude težave nekaterim, a ne, ker gre za hudo vnetje in za hude bolečine pri tem, pa potem seveda Addisonova bolezen in Cushingov sindrom ali pa druge bolezni nadledvične žleze, a ne. To so tudi, bom rekla, te bolezni se zelo težko diagnosticirajo, čeprav obstaja neka lestvica, ampak je zelo visoko postavljena oziroma nizko, a ne, bi rekla, zelo neke skrajnosti, in zaradi tega povzročajo kar velike, velike težave, preden jo diagnosticirajo. Tudi od tega sem kar marsikaj objavljala, a ne. Sploh je značilna recimo grba tulele na ozadju za vratom, pa nabiranje maščobe okrog trebuha pa tako naprej. Potem so bolezni ščitnice zelo podcenjene in tudi testiranje tukaj ni vedno točno tako, a ne, kot bi si mi želeli, težke alergije.
se včasih zamenjujejo, ker alergije povzročajo strahotna vnetja, ne po telesu, sploh če niso zdravljene, in pa intolerance. Jaz bom ponovno opozorila, ne, da intoleranca ni nobena alergija, ne, niti nima z njo nobene veze. Intolerance so namreč vedno manko encimov za razgradnjo neke snovi ali pa okvara njihovega delovanja ali pa onesposobitev, da bi delovale, ne morejo delovati tako, kot je treba, ne. Posebno pogosta intoleranca, ki povzroča hud PEM, se pravi to izčrpanost po naporu, je multipla kemična senzibilnost, ne. Pa tudi vse ostale intolerance, ki jih najdemo kjer v telesu, kjer človeku encimi za presnovo ne delajo dobro, pa ustvarjajo huda vnetja v kapilarah in posledično, bom rekla, endotelijsko disfunkcijo, ne. Pri naših članih najdemo zelo pogosto intolerance na nekatere okoljske ali pa tudi prehranske toksine, ki so prisotni v vsakodnevnem življenju, se pravi lahko v hrani, v okolju, v vodi, kjerkoli, a ne. Zelo pogoste so tudi druge metabolne bolezni, a ne, gastropareza, kronična črevesna obstruktivna bolezen in tako naprej, ne. Potem Raynaudov fenomen, a ne, vazospastična pa mikrovaskularna angina pa posledična endotelijska disfunkcija. Slednje tudi udarijo, bom rekla, na ožilje, a ne. In vse te bolezni povzročajo ob zagonih PEM-a, ne, se pravi post-exertional malaise oziroma ja, oziroma izčrpanost po naporu. Seveda, problem je pa v tem, da to niso vse bolezni, a ne, da teh bolezni je še mnogo, mnogo, mnogo več. Tukaj smo našteli najbolj pogoste najdene med našimi člani. In kar je tukaj najbolj žalostno je, da ima vsaka od teh bolezni zadaj človeka z imenom in priimkom, a ne. Ko smo mi iz društva spodbujali člane v nadaljnjo diagnostiko, smo našli tudi tako izredno nevarne bolezni, kot recimo kadesil, ki povzroča anevrizme. Našli smo Parkinsonovo bolezen, kjer so tresavico in tipične spuščaje diagnosticirali kot ME oziroma kot fibromialgijo. In kasneje kljub diagnostiki še kar trdijo, da je vse skupaj psihično in človeka pošiljajo na psihiatrično zdravljenje. Enako se dogaja z ljudmi, ki niso bili dovolj resno zdravljeni in so potem razvili poškodbe na organih in imajo potem znano tudi srčno popuščanje ali pa pljučno hipertenzijo. Tudi take imamo v društvu. Njim pripišejo utrujenost zaradi fibromialgije ali pa mialgičnega encefalomielitisa, se pravi sindroma kronične utrujenosti, pa jih pošljejo na zdravljenje k psihiatru, a ne. Potem imamo v društvu ljudi, ki so jim našli miastenijo gravis ali pa multiplo sklerozo, ne. Oni so recimo težko požirali, imeli so težave z mišicami, z očmi, iz čisto drugih razlogov, kot je fibromialgija ali pa ME. Pa še danes jim rečejo, da je njihova bolečina in utrujenost pretirana in da ni fizično utemeljena. Glede na dokazane resne druge bolezni obrnejo, ne vem, zakaj, krivdo na človekovo psiho, kar je zelo, za moje pojme, zastrašujoče. Zdaj ne me narobe razumeti, a ne, psihiatrova pomoč je zelo dobrodošla v bistvu, a ne, saj v primeru, kadar si v tako veliki stiski, ne, ob neustrezni obravnavi, je v bistvu on dejansko edini, ki te razume, in ti tudi pomaga, ker v bistvu ostali več ali manj dvignejo roke od tebe, a ne, sploh dokler nimaš te prave diagnoze, a ne, oziroma ustrezne. Kar je zelo žalostno, vsaj tako je bilo pri naših teh članih, kjer smo tele bolezni našli, a ne. In se nam zdi to predvsem zelo neustrezno, ne, zato si mi zelo želimo, da bi vi odkrili, kaj je vaša bolezen oziroma ta stvar, ki vam PEM in hipoksijo povzroča, ker mislim, da se te stvari da zdraviti. Uradna medicina zna pomagati, samo treba je priti zadevi do dna, a ne, zato ker ta post-exertional malaise, se pravi ta utrujenost po naporu ima svoj razlog, a ne. In hipoksija ima svoj razlog in je teh bolezni res ogromno, in če vi nimate nekaj pogostega, a ne,
Če bi imeli vi nekaj pogostega in lahkega za diagnosticirati, bi vam že našli, a ne? Tako da jaz mislim, da vi morate to iskati med manj pogostimi boleznimi, a ne, kaj z vami je. In mogoče bi se lahko skupaj vprašali, a je sploh kaj nepričakovanega, a ne, če vam ob nezdravljenih, zgoraj naštetih, izredno hudih, slabo poznanih boleznih, ki so večinsko pri bolnikih diagnosticirane, vsaj pri naših članih, a ne za druga društva ne morem govoriti, ampak pri naših članih so diagnosticirane kar vse pod isto, pod fibromialgija. Čeprav je tukaj najbolj verjetno mialgični encefalomelitis pod boleznijo, ki hipoksijo to povzroča, ne, ali pa jo vsaj slabša, ne. Posledično bolniki niso vedno ustrezno zdravljeni, a ne, in normalno izbruhne novi Epstein-Barr ali pa herpes ali pa dobite borelijo ali pa bartonelo in vaš imunski sistem je neprestano v boju, a ne zmore se zboriti z vsem tem, ne. A je potem nenavadno, če imamo pri nezdravljenih zgornjih stanjih, ki vam vsa po vrsti delajo poškodbe v telesu, a ne. Vaše telo se pa ob njih neprestano, večinsko brez neke velike medicinske pomoči bori, vsaj dokler ni diagnosticirano, in to dan in noč, mesece in leta, a ne, medtem ko morate vi v hudi fazi dokazovati sistemu, a ne, v neki tej fazi hudi, da ste res bolni, ampak ker vam ne verjamejo, ker vas pošiljajo tako bolne celo delati. Mislim, a je potem kaj čudnega, če vam je padla odpornost, v bistvu sploh ob dejstvu, da vam ponujajo zgolj zdravljenje v obliki spodbujanja zdravega načina življenja in medikamentoznega psihiatričnega zdravljenja, ne. Zdaj, jaz sem se zelo spraševala, kaj je zdaj tukaj jajce, pa kaj je kokoš, a ne. A je tukaj vzrok imunski sistem, ki sproži bolezen, ali je to obratno, ne, da bolezen nezdravljena popolnoma podre imunski sistem, a ne, ne vem. Zdaj, tule sem tudi napisala, a ne, en tak, a je možno, da je tako, da je potek tak, kot je na tej sliki, ali tak, kot bo na naslednji, se pravi, a je možno, da imate vi neko nediagnosticirano redko bolezen, recimo pri meni skoraj zagotovo je, ker je to genska bolezen in je bila prisotna že ob rojstvu, a ne, ki je bila nezdravljena, vi imate polno manjših za medicino nepomembnih težav, sem jih omenila čisto na začetku, a ne, da že od začetka niste bili čisto zdravi, da vas je bolela glava ali pa črevesje ali pa ne vem, polno majhnih stvari. In potem, ne vem, ste vi tako leta in leta in potem je prišel en velik stres, en sprožilec, ena prometna nesreča, ali pa niste spali, ali pa vas je en virus, a ne. In seveda potem se vam je zgodil mialgični encefalomelitis, ker je bilo vnetje v telesu ali pa karkoli se je že dogajalo, tako veliko, da je povzročil post-exertional malaise, se pravi, tole, ko po naporu, a ne, se vaše telo ni moglo več napolniti nazaj z energijo in vi ste seveda v taki hudi fazi bili kar dolgo časa, niste mogli priti k sebi in ste dobili diagnozo fibromialgija ali pa MECFS ali pa izgorelost, burnout, pač katerokoli od teh, ko so vam že dali, in vam so se zaprla vsa vrata za dodatne preiskave, napotili so vas k psihiatru in k zdravemu načinu življenja. In pri nas dobimo potem vsekakor vedno v društvo ljudi, ki se jim stanje še poslabšuje in imunski sistem ne dela, kot je treba, menijo pa, da je kriv, da je pa kriv bil neki virus, ne. Čeprav tukaj v tem primeru, da bi to res tako bilo, bi bila kriva nediagnosticirana redka bolezen, a ne. A je to mogoče? Ne vemo, ne, ne vemo, to je hipoteza, ampak ne ve niti medicina. Ali je možno tako, bom rekla, kot vas skuša prepričati v bistvu medicina oziroma vse, ne vem, zdaj ta moderni trend, a ne, pravijo, da ste imeli velik stres, trigger, se pravi, da ste imeli neki virus recimo, ali pa tako, kot sem prej rekla, niste spali ali pa ste imeli karkoli pač nekaj zelo stresnega. In od tega, da se pojavi mialgični encefalomelitis oziroma post-exertional malaise, a ne, nesposobnost polnjenja s kisikom. In potem ste dobili diagnozo fibromialgija ali pa izgorelost ali pa MECFS, a ne.
In seveda, posledično so se vam zaprla vrata za dodatne preiskave, napotili so vas k psihiatru, zdravemu načinu življenja, ampak stanje se poslabšuje, vsaj pri naših članih. Jaz lahko govorim samo za naše člane. Pri zebri se ljudem navadno stanje poslabšuje in imunski sistem ne deluje ustrezno, in potem posledično izbruhne težka bolezen, za katero ste že imeli predispozicije. Kakšen je zdaj potek? Je to možno, da je prva varianta, ali je to druga varianta, ne? Mi to ne vemo, ne, a je bila prva ali druga, ampak v vsakem primeru pa vemo, da tukaj nekaj ni v redu, ne? In da tudi, če imate MECFS, navadno je zraven prisotna še neka zelo huda bolezen, za katero imate vi predispozicije, pa če ste jo imeli najprej ali pa če je izbruhnila posledično, a ne. Ja, zdaj gremo pa na drugi del, a ne, in sicer mi ne vemo, ne, tako kot sem rekla, kaj je pomembno, mislim, kaj je bilo vzrok, kaj je jajce pa kaj kokoš, ampak bi se pa zdajle rada na drugi del, a ne, orientirala, in sicer kako pa zdaj mi pridemo do pravice oziroma do dobre obravnave naše bolezni, a ne. Ker glede na to, da mi zelo veliko telefonirate oziroma me kontaktirate tako ali drugače, pa tudi v živo sprašujete iste stvari, a ne. In zelo, zelo veliko krivic se tukaj dogaja, zelo težkih stvari, in ko gledam ljudi, ki so v hudi stiski, ko dejansko ne vejo, kam bi se še obrnili, tako hudi stiski so, da bi najraje vse skupaj pustili, da bi bili tudi brez dohodka, karkoli, samo da nehajo pritiskati nanje in da jim nehajo govoriti, da jim nič ni, in da jih nehajo poniževati, bom rekla, in grdo z njimi ravnati, a ne. Tako da se mi zdi, da je zelo pomembno, da se borite za svoje pravice, a ne. In tako kot vedno svetujem, se mi zdi, da čisto prva stvar, ki bi jo morali tukaj narediti, je to, da začnite sami iskati vzrok svojemu temu, se pravi, svoji izčrpanosti in nesposobnosti nazaj polnjenja z energijo, ne. Se pravi, to se pa naredi tako, da se najde podbolezen, ki povzroča hipoksijo in vzročno povzroča imunsko kompromitiranost, se pravi, da ste vi kar naprej bolni oziroma da vaš imunski sistem ne deluje tako, kot je treba. Ker ko vi enkrat najdete to podbolezen in vam jo začnejo zdraviti ali pa vsaj ne zdravijo potem napačno več, a ne, vas nehajo poniževati, so stvari veliko lažje tudi v zdravstvenem sistemu, da pridete do svoje pravice, s tem, da tudi nekatere od teh bolezni so jasno navedene, a ne, kot opcija, da lahko greste na bolniško, lahko greste na invalidsko, kadar je stanje tako zelo hudo, a ne. Zato pa seveda morate sami proučiti vse te možne bolezni, ki povzročajo vaše simptome. Ni bližnjice tukaj, a ne, res ni bližnjice. Lahko si pomagate s tem seznamom, ki sem ga prejle navedla. Verjamem, da ste si ga poslikali, bo pa tole tudi, kar je posneto, a ne, možno si ponovno pogledati, a ne. Zgornji seznam bolezni so najpogostejša, bom rekla, soprisotna stanja, a ne, ki nam zelo poslabšajo naše zdravje oziroma naš imunski sistem, zelo, zelo obremenijo, bom rekla, in poslabšajo naše zdravje. Je pa zelo uporabno tukaj, če vi morda uporabite tudi ChatGPT, a ne. Ta ChatGPT, če vtipkate noter vse vaše, bom rekla, težave in vse klinične znake, vam ne ponudi prav rešitve, ampak ponudi vam veliko možnosti, kam bi vi lahko šli na kakšen pregled, s kom bi se lahko posvetovali, kateri test bi bil pameten, da bi ga naredili mogoče, in a ne, in tako greste lahko potem zelo pripravljeni, a ne, k zdravniku, a ne. Se pravi, predlagajte potem zdravniku možnosti, a ne, ne mislim, da mu vi zdaj rečete: "To pa to morate," ne, to bi ne bi bilo glih pametno, a ne, ampak
Verjamem pa, da zdravniki so odprti za ideje, ne, da če vi rečete, da ste pa slišali, da mogoče bi pa lahko bilo kaj takega, bi pa on lahko razmislil o tem, a veste, a je to res možno ali ne. In bi vas morda lahko poslal na neka testiranja, ki so za vas primerna glede na vaše težave, a ne. In če mu namignete na možne korelacije, na možne povezave z vašimi bolezni, a ne, je to kar precej, so pripravljeni zdravniki sodelovati, a ne. Je pa res, da tule ni bližnjice, morate se tudi vi poučiti o teh stvareh majčkeno bolj temeljito, ne. In ne se bati, prositi tudi za genetika. Zdaj, ni pametno reči genetiku: "Ja, jaz sem slišal, da je to Ehlers-Danlos, dajte me za Ehlers-Danlosa." To sploh ni nujno, da vi imate Ehlers-Danlosa, vi imate lahko kakšno drugo vezivno-tkivno bolezen, a ne. Če vi nimate čisto raztegnjenih vezivnih tkiv, najbolj verjetno nimate Ehlers-Danlosa, a ne, ampak je ogromno, teh vezivno-tkivnih bolezni, ki pa so možne, a ne, in ki bi vas pa lahko, če pa res sumite, a ne, da je to nekaj genskega, to pomeni, da imate to že od rojstva, a ne, ker, genske bolezni se samo lahko, ponavadi dobro, lahko je neki trigger, ki vam to sproži, ampak navadno pri genskih boleznih so prisotne ves čas, a ne. In tudi če boste šli h genetiku, a ne, se zelo temeljito pripravite na to srečanje in zelo dobro utemeljite, zakaj vi menite, da bi lahko imeli neko bolezen oziroma na katerem področju imate največje težave, ker so jih imeli tudi že vaši predniki, a ne. Tako kot sem rekla, da je ključno, ne, če gre za gensko bolezen, da se zavedate, da jo imate od rojstva, in čeprav je včasih res sproži neki trigger kasneje v življenju, je najbolj verjetno od nekdaj z vami, ne. In tudi, se ponavadi slabša po malem, a ne, ali pa zagoni, a ne. In h kateremukoli zdravniku greste, a ne, se temeljito, pripravite, kateremukoli specialistu ali pa k splošnemu zdravniku, zato ker oni imajo za vas omejen čas. In v tistem času vi morate sporočiti čisto vse, kar si vi želite, ne. In to morate izkoristiti, pripravite se vnaprej, a ne. Ne zdaj pričakovati čudežev od njih, ampak vi pa morate sooblikovati vaše zdravljenje, a ne, ker telo je vendarle vaše, a ne. In zato, se tudi, vedno skrbno izberite, a ne, h kateremu specialistu vi greste, a ne. Res je vsak specializiran za nekaj čisto drugega, a ne, čeprav ima mogoče enak ne vem, naziv, lahko imate ortopeda, ne vem, za kolena, lahko ga imate pa za vrat, a ne, in tako naprej. In je to zelo pomembno, da izberete takšnega zdravnika, ki se vam tudi zdi, da ima neke kvalitete, a ne, in ko sprašujete, vprašajte, mnenje o kvalitetah tega zdravnika, ampak ne spraševati, koga priporočate, ampak vprašajte konkretno, kakšen je, ne vem, diagnostik, a sploh pozna to bolezen, a ne. Lahko eden pozna dobro, ne vem, zdaj si izmišljujem, a ne, nevrolog multiplo, pa ne pozna mialgičnega encefalomielitisa, a ne. In tako naprej, a ne. Potem pozanimajte se, katere metode uporablja, kakšen odnos ima. Zelo natančno se pozanimajte, kaj sploh izvaja, kaj je njegova, specialnost, bom rekla. In tudi, a dela po standardnem protokolu ali ve kaj več od tega, a ne. Koliko se ti posveti, a gleda mogoče ves čas samo v ekran pa tipka ali te morda res fizično pogleda, a je s srcem pri stvari pa tako naprej, a ne. Te stvari je zelo pomembno, da jih res temeljito vprašate, kadar se pozanimate o nekom, ker pri nas je še možno to zbirati, to je velik plus tukaj v Sloveniji, a ne, da to je vse možno, ne. Potem bi rekla kot šesto, a ne, da se res vedno, postavite zase, ne. Vi se morate najprej izobraziti o svojem stanju in ne dovolj, da vam na enem specialističnem pregledu vsilijo idejo, da ste vi recimo ste prišli za ramo ali pa za oči ali pa za migreno ali pa za črevesje, da je to samo, ne vem, fibra ali pa ME, CFS, ki je itak po njihovem psihična oziroma izmišljena bolezen. In v tem primeru nujno, a ne, se postavite zase. Lahko tudi zdravnika ustavite, mu še enkrat daste roko pa recite: "Spoštovani gospod doktor, gremo prosim še enkrat od začetka. Jaz sem Barbara, pa sem prišla sem zaradi rame ali pa zaradi migrene ali pa zaradi črevesja," karkoli ste pač prišli, in ne zaradi fibromialgije oziroma ME, a ne. Pri vas sem samo zaradi rame,
migrene ali pa karkoli že ste, poglejva, kaj je zraven. Morate usmerjati te stvari zelo skrbno. Jaz bi tudi svetovala, da vedno pejte vse pokazati k zdravniku. To pomeni, da čeprav ste vi na bolniški, recimo že doma, pejte prosim pokazati čisto vse, kar se vam dogaja. Vsako poslabšanje, ker ga morajo zabeležiti. Karkoli se ni zabeležilo ali pa ni podpisano od zdravnika, se za zdravstvo ni zgodilo. Tega na komisiji ne bojo upoštevali. Potem, če se vam karkoli resnega zgodi, kar je zelo nenavadno za vaše telo, ne oklevate, pejte v dežurno ambulanto. Pa ne samo zato, da je zadeva zabeležena, ampak predvsem zato, ker takrat, ko je stvar akutna, akutna faza, najlažje oni odkrijejo, kaj takrat je, vzrok bolezni. Oni ne morejo za nazaj malo predvidevati, kaj slučajno je vam mogoče bilo. V akutni fazi pa testi res pokažejo tisto, kar bi morali pokazati. Tako da takrat zberite vas pogum, vso moč, pa pejte. Veste, včasih se vam bo potem tudi zgodilo lahko, da vas bojo hospitalizirali, ko boste že tretjič, četrtič, petič prišli z isto stvarjo, in bojo rekli, dajmo to pa res pogledati. In tam, če pa slučajno lahko pridete do bolnice, naredijo pa še veliko več testiranj kot na redni ravni, bi rekla, in lažje pridete do poddiagnoze, ki vam kroji življenje oziroma ali pa poslabša obstoječo bolezen. Potem bi rekla, da mogoče se ne zavedate, ampak tako jasno, najbrž že veste, ampak mogoče niste pomislili tokrat na to, ampak da če v izvidu karkoli narobe napišem, imate vi možnost, da zahtevate, da imate možnost pritožbe ali pa popravka izvida. Sploh, če je nekaj napisan, kar se ni zgodilo, je napisan, da vam je pretipal trebuh, pa vam ga ni, ali pa, ne vem, vi ste nekaj rekli, tega nimate, on je nekaj pač se zmotil. Saj ni nič kaj takega, če se on zmoti. Jaz verjamem, da pri tolikih bolnikih, da se to lahko zgodi, ampak vi imate pa možnost pritožbe. Zdaj je sicer to malo težje, odkar so ti elektronski, je zelo težko kaj briše, lahko se pa popravi. Tako da jaz to vsem predlagam, ker kakšen napačen izvid vam lahko zelo škodi. Potem pa ena zelo važna stvar, če imate vi več kliničnih znakov, kar po izkušnjah naših članov jih ima vsak vsaj enih 50, pa več podbolezni, ne vem, imate migrene, ne vem, imate črevesne težave, imate ortopedske težave, imate težave z očmi, s pljuči, srcem, kaj svem, kaj imate, vedno navedite čisto vse simptome vsakemu zdravniku in vse bolezni. Daleč najlažje bi vam bilo, če bi to imeli nekje napisano, da si že doma redno zapisujete vse bolezni, pa tudi vse simptome. In ne smete pozabiti niti najmanjše stvari. Včasih se vam ne zdi povezana, ampak je. In ta spisek nosite s sabo natipkan, da ga lahko pustite zdravniku, če rabi. Mogoče bo nekdo to vse skupaj povezal enkrat in tudi spisek lahko uporabite pri vsakem ugovoru zoper vsako odločbo, če boste to slučajno dobili, in tudi lahko navedete, če imate več bolezni, da se bolezni nalagajo ena na drugo, ker tudi to v medicini šteje kot eno večje stanje. In poleg bolezni zapisujete tudi šifre, če je le možno. Potem pa vse izvide iz preteklosti je zelo pametno še enkrat pogledati. Ker ko sem jaz šla z marsikateri našimi člani še enkrat čez izvide, smo opazili, da recimo nek sum se velikokrat pojavlja. Velikokrat so imeli sum na nekaj, pa nihče tega ni raziskal. Ko se pravi, je navedena neka neopredeljena možnost, da bi se ena bolezen lahko zgodila oziroma da lahko, da jo ima, ampak se potem to ne raziskuje naprej. Jaz predlagam, da vse, kar je bilo v preteklosti takega, da si na kup napišete, zaradi tega, ker v bistvu in da postanete dobesedno detektivi svojega stanja, ker vam kaj dosti drugega v bistvu niti ne ostane, to vam pa lahko zelo pomaga. Ne zmeri, ampak lahko pa vam. Zdaj, zdravnika vedno tudi prosite, če to rabite, seveda, da napiše, kakšno je njegovo mišljenje, z vidika njegove specialnosti, mnenje o vaši dela zmožnosti.
V kolikor ga rabite, seveda, a ne, sami od sebe to oni ne bojo napisali, a ne. Se pravi, kadar jih prosite, pa to dostikrat kar realno napišejo, so prijazni in, naredijo dokaj, precej realno, sliko, ne, in to vam lahko zelo prav pride, v primeru seveda, da boste to rabili, a ne, oziroma če to rabite, a ne. Jaz bi tudi rekla, da ko se borite za svoje pravice, vztrajajte pri pravici, kakršna bi vam morala pripadati glede na vaše, fizično, stanje, a ne. Ne tukaj popuščati, tudi če je težko, a ne, jaz vem, včasih kakšni, jočete in ste čisto, gotovi zaradi tega, ker se vam res take strašne krivice dogaja, da včasih bi človek najrajši, puško v koruzo vrgel, a ne, ampak ne to narediti, a ne. Jaz vam res predlagam, da vztrajate pri svoji pravici, a ne. Potem bi pa tudi rekla, še čisto za konec, da je izredno pomembno, da si pomagate med sabo, a ne. Pri nas v društvu si izmenjujemo izkušnje, jaz sem zelo vesela, a ne, da tako lepo teče naša grupa Facebook, pa tudi v živo, a ne, srečanja. Mi imamo tudi svoje predloge, če rabite ugovorno odločbo, a ne, imamo ene par muštrov, bi rekla temu, a ne. Na kaj morate biti pozorni, a ne, kaj je fino zraven napisati, tudi odvetnika, a ne, če bi ga rabili, ki se spozna na to, a ne. Moram vas pa opozoriti na to, da če ste vi v sindikatu in je stvar delovnega razmerja, so pogosto sindikalni odvetniki za vas brezplačni, a ne. Tako da ja, povezovanje, mreženje tukaj je zelo pomembno in jaz bi rekla, da se povezujte, a ne. In, toliko, no, danes, od mene, preden nadaljujemo z vprašanji. Jaz upam, da je bilo kaj od tega koristnega za vas in da vam bo prišlo prav v boju za vaše pravice.